Ljudje, ki danes protestirajo pred parlamentom, so na svoje transparente med ostalimi mislimi zapisali tudi, da jim je zadosti invalidne politike. To je zelo dobro izhodišče, da sklenemo, kaj so s tem želeli povedati. Verjetno med ostalim tudi to, da kot hendikepirane osebe, ki imajo bistveno težje pogoje ali jih sploh nimajo uveljaviti se v družbi, mnogo bolj čutijo to, da je s sistemom mnogo narobe. In sicer je narobe predvsem to, da današnji sistem zelo intenzivno tolče po nekakšnem komunizmu, ki je v njihovi zavesti konstrukt pač nekega političnega zatiranja. Ampak komunizem ni le politično zatiranje in komunizem in socializem. Namreč sta tudi povsem preprosta sociološka pomena, kajti socializem v strokovni terminologiji pomeni ustvarjanje družbe. Sociala je družba, socializem je sistem ustvarjanja družbe. Ni to le partija 50 ljudi, ki ostalih 50 ljudi ne mara in jih da zapreti. Ampak je to tudi ena konkretna idejna sfera, ki se s konstruktivno politiko lahko udejanji v prav cvetočo ustvarjalno družbo in v družbo, ki ni tako polna fobij kakor ta, ki je danes, ki sama sebe imenuje, da je kapitalistična, kot pa sami opažamo, zelo malo da na tako imenovane socialne vrednote. Demonstracija se tam pomika proti mestu. Bila je zelo konstruktivni sprožilec za to, da smo v tem direktu načeli vprašanje, da opažamo, da cela država s takšnim načinom vodenja postaja invalid oziroma država invalidka. Torej, iz monumenta številka 1 zremo v monument številka 2. Vidimo, da je monument številka 2 za suvereno Slovenijo, ok, ko bi bilo za suvereno, ne bi bil tak za samostojno, razrušen. Treba ga je popraviti. Prav tako pa je treba v izogib takšnim situacijam, kot je danes, popraviti tudi to tranzicijsko miselnost. Izognili oziroma iz svoje preteklosti bomo iztrgali vse, kar se ne sklada s kapitalizmom. Bivši sistem je za nič, vse je za nič, vse je narobe. To ni res, kajti. Tudi če je bilo v dejanjih storjenega kaj narobe ali ne, je bistveno to, da so ta dejanja izvajale naše predhodne generacije. In vsako generacijo njihovo početje zaznamuje. Je to del njihovega življenja. Se pravi, povsem razumljivo rečeno, vkolikor nasprotujem v celoti bivšemu sistemu in je moje politično udejstvovanje naravnano temu, da ga čim hitreje zradiram, sočasno radiram stran tako delo lastnih staršev in starih staršev, kot lastno mladost. In ta politični pristop na psihološki bazi dejansko prinaša to odtujenost, centralizacijo, socialne lukne, nerazumevanje lastne države in tisto obliko agresije, ki je vidna, marsikdo pa je doslej ni znal pojasniti, zato ker res da ni mnogo držav na svetu, ki so sistema tako hitro menjali, kakor Slovenija. Ampak je pa mnogo držav, ki opaža, da ta tako imenovani kapitalizem ni povsem zdrav.